Počakaj, teh 8 stvari zagotovo nisi vedel. Poglej si video do konca. Pozdravljen nazaj na mojem kanalu. Današnji video bo hudo zanimiv, vsaj meni, upam tudi vam. Danes vam bom predstavil 8 stvari, za katerih sigurno nisi vedel. Zdaj vam pa povedal prvo stvar, ki ste za njo vedeli. In kot vidite, imam zraven sebe eden izmed logotipov Adidasa. Vsi poznamo brand Adidas, imamo njihove trenerke, majčke, teniske, njihove patike so najpopularne, seveda ne. Potem so oni znani, kopačke, mislim, vse imajo. Ampak skozi zgodovino Adidasa so oni imeli ogromno nekih logotipov. Vsem logotipom pa je skupna ena stvar. Dam ti 2 sekunde, da razmišliš, kaj je to. Če si gotovil, da so to 3 črte, imaš prav. Ampak kaj je sploh fora oziroma finta teh 3 črt, pač kaj to sploh pomeni? To je vse mene zanimalo, to sem malo pogooglal in sem ugotovil, da te 3 črte na začetku, ko so oni začeli, ne, sploh niso bile mišljene kot logotip. Ravno ta športni copat pa je uporabljal znan Jesse Owens, on pa je drugač bil atlet oziroma tekač, kjer pa je zmagal na olimpijskih igrah leta 1936 v Berlinu. Ta športni copat pa je ustvaril Adi Dassler. Klicali so ga Adi, Dassler, razumeš, Adidas? Vse je logika, presežem. Ampak kot vidiš, tu niso 3 črte. Eni športni copati so imeli 3 črte, eni 2, eni pa celo 4. Ampak to ni bil logotip. To je bilo toliko te trakcije, da so skupaj držali čelo, da ni razpadok. In sigurno nisi vedel, da je to bila zgodba 3 črt in da to sploh ni bil logotip, ampak so te trakcije držali čevlji skupaj. Znam pa jaz boljšo stvar, ki vam lahko pokažem, kako gledajo njihovi čevlji danes. Jaz sem tukaj ene Adidasove patike in komaj čakam, da vam jih pokažem, ker so čisto nove. Prejšnji so vun prišle in sem jih takoj dobil, ali komaj čakam, da vam pokažem. No, zdaj pa gremo iz preteklosti, iz nekih starih čevljev, gremo v prihodnost, v čisto nove Adidasove čevlje ZX. Jasno, ker ja živijo, ne, ker nisem mogel zdržati, da bi počakal. Alo. Ali. Evo, vidite te 3 črte, o katerih sem govoril. Napišite mi v komentar, kaj mislite o teh čevljih, ampak alo, gle to. Prav neki poseben dizajn zgoraj, sploh ni ono, veš, njihov navaden čevlj. Tu spodaj mehki boost, sem jih že nosil drugače. In moram, to sem mojemu treneru tudi povedal, da ko sem pač hodil dol po stopnicah, ne malo hitreje, to je tak mehko. Prisežen, to je hudo mehko, ker ima ta njihov boost, znali se vete, njihove te boostke so najboljše, ne. Zakaj sem jaz tu pri mojem gaming setupu pač dobi čevlje odpiral pri nekem gaming setupu? Jaz. In ti povem zakaj? Ker so ti Adidasovi čevlji ZX tako hudo tehnološko napredni, kot moj gaming setup. Le to, lučke, rumene, vse se ujema, vidiš to? Ampak meni je najboljša stvar, kaj je tu. Če bi vi lahko ta material tu probali zgoraj, čisto drugačen, kot pa njihovi drugi čevlji, oziroma čevlji, ki sem jih jaz nosil. Pol druga stvar, ta njihov boost, to je tak mehko, alo, spiš lahko gor. Tretja stvar, ki mi pa tako hudo izstopa, tako kot vam po moje, pa je ta fluorescentno rumena, le to. Sem si pa zbral te, po moje, zaradi tega, ker najbolj izstopa. Rad imam čevlje, ki izstopajo, veš kaj mislim, si celo črno oblečen, pa lih čevlje, ko izstopajo. Greš mimo nekoga, pa lih tvoje čevlje vidi, aha, to imaš pa Adidaske za X. Vam pa ponosno povem, da ta video je nastal sodelovanjem z Adidasom, sploh pa zato, ker delajo tako tehnološko dovršene športne copate, kot so naprimer te Adidas ZX, ki jih imam jaz v roki, da prav paša k mojemu gaming setupu in gameru, kot sem jaz. Tako da jaz sem se kar odločil, da bo Adidasovi ZX postali kar del mojega gaming setupa. Samo moram še vedeti, kam jih bom dal. Zabaljamo k naslednji stvari, za katero zagotovo niste vedeli. Kom ti greš zdaj? Vse pa sem se toširil pred 5 dnevi, no? Ded, da si več naš naredil sramote pred punco, me zdaj dobro poslušaj. Zagotovo nisi vedel, kako se pravilno pije ven iz počivinke s slamico.
če že piješ slamico. Pridi to pogledat. Vsi poznamo ta del, s tem odpreš počivinko. Zakaj je to lukna? Za brez veze, da to obesiš? Ne. Obrni, daj slamico noter. In si prosim, neha delati sramoto. Slamica niti malo ne premika. Kje so punce? Oskar je, to je vse, ni punc. Zihrem tega nisi vejo. Naslednja stvar, ki je zagotovo nisi vedel, pa je ta, zakaj so kovanci, torej evri, ki jih uporabljamo, hrapavi ob strani. Vidiš to? 10 centov je hrapavih, 2 evra sta hrapava, vsi so hrapavi. Ampak kaj je fora tega, kaj je za boljši gripa, ko daš ti noter, veš ono, ko si pijače, kupiš ono mašino, ali zakaj? Hrapavi so zato, ker v starih časih, ko so še bili kovanci iz zdravih kovin, torej zlata, srebra, bla bla bla, so bili samo okrogli, niso bili hrapavi. In zdaj to poslušate, kaj so ljudje naredili, kako so hudo pametni. Takrat imamo dosti revnih ljudi in so ljudje šli malo zbrusiti vsaki kovanec, na primer zlata, čisto malo zbrusiti, vsakega mesa je 10, vsakega so malo zbrusili in so šli pametnjakoviči iz teh ostankov oziroma opilkov tega zlata narediti en dodatni kovanec. Dobesedno brezplačno so ga dobili za ston, če veš kaj mislim. Pametni so bili ljudje takrat in zaradi tega so zdaj tako naredili, da ne moš tega več, nekaj se bo takoj videlo. Sigurno tega nisi, ja. Sigurno. No, pa eni sigurno mislite, ja, hrapave zato, da bo lahko ljudje, ko so slepi, gotovili, aha, to je 10 centov, to je to. Koliko sem našel, 2 evra? Ne, slepi tukaj zgoraj probajo. In ker imajo oni dosti bolj razvita čutila, kot pa mi, oni takoj vejo vse, po teži, po velikosti, po obliki, ali je to 2 evra, ali je to 50 centov, ali je to 1 evro. Zdaj še ena fora, če mi pade na cifro, ne, moš lajkaj ta video, zmejeno? Lajkaj video! Za to naslednjo stvar pa garantiram, da nisi vedel, vsaj jaz nisem. Leta 1847, ko so naredili prvi donut, je bil donut prvo brez lukne. Vidiš, v donutu vsi vemo, da je noter lukna. Ne? Svi smo že zdaj špirali, pa davali noj srdinca, pa bilo kjer je prst. Ampak fora te luknje pa ni ta, da je pač kul zgledalo oziroma malo drugače kot pa krov. Ampak se je testo na sredini ni dovolj zapeklo in je bilo dobesedno surovo in so pol mogli delati lukne. In so odločili, veš kaj, bomo mi naredili donut tak, da imamo na sredini lukno, da bo vse enako zapečeno. Da, spravim to. Dobre, je. Zdaj pa še ena stvar, ki sigurno niste vedeli za njo. Te kdaj je zanimalo, zakaj so tukaj zgoraj ali zelena, ali modra, ali rdeča, ali črna črta pri tvoji kremi za obraz, kremi za roke, zobni pasti? No, barva teh črt pa ti poveš, česa je sestavljena tvoja krema oziroma zobna pasta. Zelena črta pomeni, da je zobna pasta ali krema čisto naravna, brez nekih dodatkov. Rdeča črta pa ti pove, da je tvoja zobna pasta ali krema sestavljena iz naravnih stvari in pa z dodatkov kemikalij. Črna črta pa ti pove, da je tvoja krema oziroma zobna pasta čisto narejena iz samo kemikalij. Tako da, če ti rečejo, da je tvoja zobna pasta ali krema naravna, prvo preveri, če ima to zgoraj zeleno. Tako da, če si to vedel, si za mene car, ker jaz nisem imel pojma, zakaj so tu neke črte zadaj, neke barvne črte. Ampak, veš kaj, na mojem kanalu vedno nekaj novega zveš, tako da lajkaj, subscribe se, če še nisi, pa valjda nekaj lepega komentira. Ali pa grdega, vseeno mi je. Zdaj pa še ena stvar, ki je sigurno nisi vedel. Če si, pa mi napiši v komentar. Veš ono, ko si v šoli, ne, pišeš test, tisto, tisto, razmišljaš, daš malo v usta kulico, ne, iz druge strani, pa malo prijatelj v usta, pa spet ti, ne. Le zdaj, zakaj misliš, da imajo ene kulice tako lukno zgoraj? Na tej kulici se malo slabše vidim, pa vseeno, če jaz pihnem, čuti malo zraka, da pride skozi, ne. Naprimer, ta kulica ima tukaj zgoraj, ko ti stiskaš lukno, ne, in če bi ti celo kulico pojedel, a pa da bi ta del ti dol odpadel, ker se da odrahlat, bi te to lahko rešilo, dobesedno, ker ko prije to v tvoj sapnik, pa da ne imelo lukne, ne,
Ne bi imao dobesedno, ne bi mogo priti zrak ven pa noter, da bi ti lako ostao živ, da bi lako ti dihao. In če ima kulica lukno in jo pomoti pogoutneš, ne vem kak, ne, da pazi, imaš večjo verjetnost, da preživiš oziroma se ne zadušiš. Sem pa bral, da v Ameriki se 100 ljudi, približno 100 ljudi na leto zaduši na pokrovih od kulice. Da, bravo, ne vem kaj delate, ne. Se je komu od vas že to zgodilo, da je fucking kulica oziroma del kulice pogoutno? Upam, da ne, in če se ti je to zgodilo, vsaka ti čas, da si še tu, da gledaš moj video, ne pozabi ga lajkati. Zdaj pa še druga stvar, da vam povem, tak, kot samo moja zgodbica. Moj sošolec sma se igrala, moj sošolec v 6. razredu sma se igrala skrivalnice za 2 evroma. Torej, da nekaj na sebi skriješ. Človek je dal si v jezik, ga skril pogoltno. Sošolec Bogi je mogel iti pol bolnico, ker se mi je dobesel tam zadošil celi rdeči, mi je ratal, ne. Jaz sem mislil, da se delam norca. Ta je bila samo neka zgodba, potem je šel v bolnico in so mu to vun dali in je obdržal 2 evra. True story, stari. Za to stvar pa zagotovo nisi vedel. Letos, ko smo obrazovali novo leto, so starši nazdravili s penino. In kot vsi vemo, penina zgleda približno tako. Ampak mene je vedno zanimalo, zakaj je pri peninah spodaj lukna. Vidiš? Vidiš lukna? Če bi to starše vprašal, bi rekli, jaka, to je zaradi nalivanja. Ampak dobro, to sem že vedel. Zagotovo pa nisi vedel, zakaj je nastala ta luknja. Ta luknja je nastala neke vrste po pomoti. Vse steklenice so včasih delali na roke, še zdaj ene delajo. Ampak steklenice se delajo približno tako. Imaš ti vročo steklo in pihaš skoraj tako palčko, to jaz vala vse amatersko prikažem, ne, ker točno še sam ne vem. Ampak vedno skoraj tako palčko pihaš, in delaš obliko te steklenice in je nastala ven bunkica. In povej mi, kaj boš ti to bunkico oziroma flašo postavo, padlo ti bo. Zdaj seveda ena steklenica več tega nimajo, ker že vse to delajo stroji oziroma mašine, tada spoveš in te bunkice ven. Ampak ena steklenica pa kot vidiš, še vse eno imajo, zaradi tega, ker to je vseeno neka tradicija, neka zgodovina, pa vseeno je to uporabno za nalivanje. Še vedno to uporablja v restauraciji, a vse veš, to pa sigurno nisi vejo, tako da gremo k naslednje stvari. Kaj pa delaš ti? Ja, čevlje si, malo spucam, ne? To ni za pucanje čevlje, ti ve zakaj je to? To si proči tu čevlje pučejo. Zakaj pa te je to? To, da ste na vezalke, not zataknjo, pa te pol tam zgore oziroma tu spodaj stisne. Ojo, jaz mislim, da to za pucanje. Ja, pa si mi da sto oni vedeli? Po moje, da ne. Ja, veš, zakaj moš pol lakati moje videe, ker vedno nekaj novega zveš, stari. No, eti, Jan, moja zdaj ti čiste čavlje, ali ne? Ja, po moje sem si jih dan zadnjič pucal, ne, ko si mi zdaj to povejo. Ti si jih kjer lepo doma čisti, ker to se ti bo delali vsi norca. Za me pa dobro poslušajte, to je bilo vse danes, če ste oživljali te video, ga lajkajte. Če dobimo dosti lajkov, bom posnel par tukaj še ogromno stvari, za kateri zagotovo nisi vedel, zakaj se uporabljajo. Najlepša hvala Adidasu, za tote sik patike. Tukaj ste načite na moj kanal, idite na moj Instagram in Facebook profil in pa TikTok Jack on the Box. Na TikToku imam nove video, tada idite ga lajkat. To pa je vse, ne? Po moje, da, ne. Dio! Ne pozabite lajkat.